Sreda in dan za novo številko Ekspresa. Ekspres. V kakšni kondiciji Slovenija danes slika z nogometne tekme? Borut Pahor. Volilna dilema. Ja, tole bo zanimivo prelistati. In kaj ponuja današnja številka Ekspresa? Na naslovnici smo videli, se pravi, v kakšni kondiciji je Slovenija danes, potem tema, ki bo verjetno SD in SDS. In poglejmo. Komentar zopet Nika Albrecht. Zoki rešuje levico. Se pravi, Zoran Janković naj bi reševal levico. Slovenija v dobri formi tudi v prihodnje. Janez Janša, ki pravi... Slovenija je prišla v položaj, ko bomo še za časa naše generacije odpravili revščino v celoti. No, me prav zanima. In seveda, pač krajši teksti. Aha. Janša pravi, da je pred nami čas sodelovanja. Zanimivo. No, novi ukrepi za boljši položaj otrok in staršev. Predčasne volitve vabijo seveda tudi v Ekspresu do četrtka. Z novim plačnim sistemom više plače v javnem sektorju. Aha, to se mi zdi, da bo Gregor Viren zraven. Volilna dilema, pa smo tukaj. SDS ali SD, delo in zaslužek ali enakost v revščini. Zanimivo. No, tukaj je. Levi trojček, kot mu pravijo, ne? Seveda neki proti Boško Šrotu mora pisati. Prepoved, prostitucija v Italiji, ja, to pa je res katastrofa, tudi za nas, aha, Amerika. Afera Patria. No, piše, da so padle maske znanih režiserjev. Tilen Lukman je podpisnik tega članka. Družinski posli Zorana Jankovića, seveda, treba je napičati levico tudi v mesto, a ne? Golobičevi državno-zasebni posli dve, aha, to je še za časa podjetja Ultra. Ko je bil še tam zaposlen. Tukaj vidim demanti podjetja Ultra, ki so ga objavili. O, poglej. Celo demanti objavijo. Tako kot ta prav medij. Aha. Kaj pa je tukaj le scena? Pahorjevega finančnega ministra Križaniča podpirajo pripadniki bivše tajne policije UDBE. O, to mora biti hud članek. Milan Kučan in njegov forum, SLS... O, cestni lobi. O, zabava. Poglej. Tukaj je športna prehrana, mišična masa, hujšanje zdravje, elit, reklama. Ja. O, še ena reklama za naročilo knjige, ja. No, pa avtomobile lahko tudi kupite, to je že kar nekaj časa ta reklama. Ja, tale kultura in nekako peša šala tedna branjevka na tržnici, joj, to kdo bo to bral. Aha, vidite, Kozmus, Primoš, ne? Piše, da je bogatejši za 30 tisoč dolarjev. No, reševanje življenj, zdravljenje lepota, križanka, ja, horoskop, vremenska napoved, no, da vidimo tole. O, poglejte, kdo je nazaj. Nazaj je Matej Makarovič. Pred volilno izbiro. Janša obljublja, da bo kot že leta 2004, ponudil koalicijsko sodelovanje vsem parlamentarnim strankam, ki bodo to želele. Oj, vidim, da se je Matej tudi angažiral. Torej, nova številka Ekspresa za tiste, ki jo imate v nabiralniku. Vam želim, da jo lepo preberete, tistim vsem ostalim pa žal še vedno pišete na elektronski naslov ekspres@gmail.com. In še en oglas, volitve.si. Vse o strankah in kandidatih na enem mestu. To je vse super, ampak tale barva je podobna tisti od Slovenske demokratske stranke. Ja, Ekspres. Aha, za konec, če kdo je podpisan? Igor Krajnc je podpisal to Slovenijo v dobri formi. Jerca Zimmermann, novi ukrepi. Sabina Polanšek. Črt Jerman je tisti udarni proti nekako opoziciji.